Z vidika razumevanja vloge in pomena gibanja za normalno in usklajeno delovanje človeškega sistema je prav, da poznamo tudi nasprotno plat, to je vlogo in pomen popolne neaktivnosti. V tem smislu sem se srečal osebno z raziskavami tako imenovane simulirane breztežnosti že pred leti, ko sva s profesorom Igorjem Mikjavičem iz Inštituta Jožef Štefan, natančneje leta 2001, organizirala tako prvo tovrstno študijo pri nas v bolnici, ortopedski bolnici Valdoltra. No, na to smo nadaljevali v programu leta 2006, 2007, 2008, triletno raziskavo ravno tako za italijansko in Evropsko vesoljsko agencijo. No, potem se je pa porodila misel, da bi bilo smiselno te študije, če lahko rečemo, obrniti tudi za tuzemeljsko življenje. No, v študiji, mednarodnem raziskovalnem projektu z akronimom PANGEA, smo združili vsa ta znanja in jih prilagodili razumevanju, torej procesu razumevanja tem mehanizmom na starostnikih. S tem, ko se ljudje staramo, bi se morali zavedati, da je potreba po gibanju še veliko večja. Dogaja se pa ravno nasprotno. Tako smo znotraj tega projekta izpeljali dve veliki študiji. V prvi smo na množičnih meritvah izmerili okrog 1000 starejših ljudi med 60 in 80 let v tem delu Slovenije in Italije in proučevali torej z neko presečno študijo, njihovo stanje. Na drugi strani smo pa z 14-dnevno študijo popolnega ležanja simulirali en tak akutni efekt, ki se lahko zgodi pri določeni poškodbi. Torej, pride do bolezni, pride do poškodbe in posameznik obleži v posteli in je treba ugotoviti, kaj vse se dogaja ob tej konkretni akutni poškodbi, ki povzroča lahko še dolgotrajnejše zdravljenje, ki ni odvisno samo od konkretne poškodbe, ampak vseh procesov, ki propadajo zaradi ležanja. Članek, ki smo ga objavili v Journal of Physiology, v ameriški reviji, ki se zelo poglobljeno ukvarja s tem področjem sprememb in ugotavljanja mehanizmov sprememb v človeškem telesu, je pokazal, da so razlike med mlajšimi in starejšimi veliko, bomo rekel, globlje, kot se seveda samo kažejo na prvi pogled. Naprimer, ena zelo zanimiva ugotovitev je slednja, da je propad funkcionalnih zmožnosti pri starejših veliko hitrejši in se seveda tudi v sami rehabilitaciji po dolgotrajnem ležanju ne povrne tako hitro. Medtem ko je pri mlajših seveda počasnejši, se pa kažejo na področju metabolizma, torej nekih procesov, ki so v ozadju, ki na dolgi rok so lahko veliko škodljivi, da je pa učinek ležanja veliko večji ravno na mlajše. Torej, če bi skrajšal, bi moral reči, seveda, nikakor ni dobro, da starejši ležijo, vendar ko so pa mlajši neaktivni, se te posledice lahko kažejo na dolgi rok veliko globje kot pri starejših. Druge pomembne ugotovitve, ki bi jih lahko tudi združil v nekaj člankov, ki smo jih objavili, je pa učinek kognitivnega treninga. Namreč z skupino, torej podskupino eksperimentalno starejših, smo izvajali tako imenovani vsakodnevni kognitivni trening in sicer bi lahko rekel temu, da so se sprehajali po virtualnih svetovih. Torej, skušali so ohraniti funkcijo gibanja samo na kortikalni ravni, s tem, da so bili seveda gibalno neaktivni. Zelo zanimive so ugotovitve med to skupino in skupino, ki tega ni imela, ki je pa zaradi kontrole ob istem času vsak dan 45 minut gledala program National Geographic, tako da smo imeli nek nadzor tudi nad njimi. In sicer izjemne razlike so bile v učinku, če rečemo, ohranjanja motoričnih programov, na ohranjanje motoričnih programov, saj so pri dvojni nalogi med hojo, to je en tak test, kot med hojo morajo posameznik odštevati od 300 nazaj, imeli veliko manj napak in veliko manj je bil prikazan upad v parametrih hoje, ki smo jih spremljali. Torej, dokazujemo in s temi raziskavami tudi nadaljujemo, tudi na nekaterih faktorjih, ki jih spremljamo pri upadanju, če rečemo tako imenovane kognitivne funkcije, ugotavljamo, da je pri skupini, ki je bila vsakodnevno aktivna, s kognitivnim treningom veliko manjša kot pri drugi skupini.